Moj dedek je leta v 60-ih letih prodal parcelo tole zgorno in je odmeral več, kot pa je dejansko njegova parcela imela. 4 metre več je prodal. Ne? In potem, ko so tile spodnji sosedje knapi mejo urejali leta 95, so si te svoje metre odmerili nazaj. Ne? In zdaj teh metrov več ni. In to je zdaj sporno, ker mi jim skušamo dopovedati, da si naj v miru meje uredimo, brez nekih izvršiteljev, prepiran, da ugotovimo, kje je meja, pol pa bistvo dejansko bomo tudi vedeli, kaj ima gospa, kaj gospa nima, kje lahko izvršitelj gre, kje ne gre. Moja mama, ki je pač lastnica te parcele, poglejte, ne dovoli, da hodite čez njeno zemljo in lastnino. Gospa Knap je tam, vam bo povedala svoje mnenje in zdaj jaz sem za to, da se meja uredi, da geodet svoje delo naredi, da gospod izvršitelj počaka in potem ne bo nič spornega, ker bo meja urejena in potem lahko gre. Ampak gospod izvršitelj mora počakati na odločbo. Tu si poglejte! Ja? Tu si poglejte! Ogvarjajo, ne bo me nišče odstranil, ker pokliče policijo takoj. Naj pokaže gospod Sašo, kje so meniki. Ne, ker je to privat lasnina. Zapisnik naredite, prosim, zdaj. Gospod geodet je tukaj. Mi imamo tu pooblastilo od mame, da ona ne dovoli, da gre kdo čez njeno lastnino. Ja, glejte, gospa Knap je rekla... Nič ne bomo! Vi tudi ne smete brez odredbe tu gor stopiti!